Maraton Franja je dogodek za vse kolesarje. Za tiste, ki si želijo v kolesarjenju uživati, kot tudi za tiste, ki si želijo tekmovanja. In ta dirka vseh dirk, kot ji mnogi radi rečejo, je letos ob svoji 37. ponovitvi dobila novo traso poimenovano Barjanka. Kolesari so se štarta na Kongresnem trgu podali na 83 km dolgo pot preko krajinskega parka Ljubljansko barje. Meni je že po defaultu narava zelo všeč in to, da smo eno z naravo, sploh pa na kolesu, kaj lepšega. Zato, ker da sem šel en krog okoli barja po teh, ki še nisem vozil. Barjanka je kolesarski dogodek, katerega namen je predstaviti lepote Ljubljanskega barja, čudovitega naravnega okolja v neposredni bližini naše prestolnice. In med drugim tudi najdišča najstarejšega kolesa z ostjo na svetu, starega preko 5000 let. Ena izmed nalog krajinskega parka je tudi, da ljudje spoznavajo krajinski park, da se učijo o biodiverziteti, da spoznavajo okolje, krajino, da vedo, kako pomembno je zdravo okolje, konec koncev tudi za zdravo telo. Ne? In ta dogodek povezuje oboje. Udeležence so na poti čakale tri posebne postojanke, na katerih so se jim predstavili različni lokalni ponudniki, od gostincev do obrtnikov. Iz potoka pod Kureščkom imamo naravne napitke iz melise, pehtrana, čaje. Naša pehta je šla s košaro že okrog, da bo malo potalala. Zelo lušno. Vrememo lepo danes. Tempo je zmeren, se ne ostavlja dost. Za jez, za pit imamo, še predstave. Sem odlično, no? Zelo sem zadovoljen. Organizatorji z Barjanko pogledujejo tudi k načinu prirejanja kolesarskih dogodkov, ki marsikje postaja trend, da se športni dogodek prepleta s turistično ponudbo. Da poleg tega, da premigamo svoje telo, spoznavamo tudi deželo in lokalno ponudbo. Danes je prvenstveno namenjen dogodek uživačem kolesarstva. To, kar smo videli danes ob trasi, je tudi ideja naša, da postane na trasi maratona Franje, kar še nismo uspeli do sedaj. V bistvu lahko rečem, da se lahko na neki način združi ta današnja zadeva za tekmovalno in tekmovalna jutrišnja za današnjo in imamo v bistvu tridnevni top tekmovalno družabni turistični dogodek. Odlično, ful je lepo, lepo organizirano, enkratno, priporočam. Razgibam na teren, pa da se res skupaj v skupini vozi, da ni dirkaško. Bistvo Barjanke tako ni bilo, kateri po vrsti si in kako hitro si prevozil progo, temveč kako si se imel in koliko novega si doživel. Teren mi je lep, razgibana narava, všeč mi je tudi, ko gremo malo po makadamu. Z makadamskimi potmi so obudili spomine tudi na začetke kolesarskih tekmovanj, ko so bila makadamska cestišča povsem običajna. Zaključek trase pa je kolesarje ponovno pripeljal v urbani vrvež našega največjega nakupovalnega središča. Zelo lepo. Tako, prvič sem v bistvu vkusil barje v takem smislu, tako da je bilo ful dobro. Odlično. Sem bil prav presenečen, kako fino je šlo, kako so ljudje poskrbeli, zlasti redarji in domačini povsod. To je bilo nekaj izjemnega. Še nisem na kolesarjenju nikoli kaj takega doživel, da bi ljudje bili tako zelo prijazni do kolesarjev. Lušten. Cela pot je bilo res lušten. Kar je pa najboljš, pa je, ko dejansko spoznaš, koliko je lepih kotičkov okoli Ljubljane in kaj, mislim, koliko je barje čudovito in kaj vse tam je. Z Barjanko želijo dopolniti ponudbo Maratona Franje tudi v prihodnjih letih. Ni pa nujno, da v povsem enaki obliki. Prepričan sem, da ima je ta današnji dogodek mogoče z malenkostno modifikacijo še izredno prihodnost. Tudi nenormalno veliko ljudi ob trasi za prvič je bilo,
Vsa krajevna turistična društva so se izredno potrudila, kot ste videli sami na okrepčevalnicah. Mislim, da ni bilo nezadovoljnega udeleženca danes na štartu oziroma na cilju.